Dobro jutro. Pomolno z vami. Najprej se opravičujem, meni je malo glas počel, tako da me mogoče, boste mogoče malo slabše razumeli. Se bom pa trudil čim bolj na glas govoriti, tako da bo, skratka, ni pa to izgovor, da ne bi mogel trenirati. Če mi slučajno še kdo ne pozna, moje ime je Žan Avbelj, z Lidlove Vitalnice. Tako da dam vam še 30 sekund, da skočite v športno opremo, da vam mogoče priporočam superge. Če ste še v posli, se samo zvalite na tla, pravite 2 metra, pa gremo. Kaj bomo danes počeli? Danes bomo naredili večkrat bolj aktiven trening, malo bolj na power, tako da bomo vključili vse mišične skupine. Kako bomo to počeli? Danes bomo šli večkrat bolj postopoma, zato ker bi vas rad zraven malo še naučil, zato ker vidim, da se takole kot profesionalen trener opažam ogromno napak. Tako da bomo vsako vajo šli malo bolj postopoma. Najprej vam jo bom pokazal, razložil, na to jo bomo pa naredili. Tako da, kar mečka še počakamo, če se nam še kdo pridruži. Vidim, da vas je čez dali več. Naslednji teden bo že pol Slovenije trenira z nami. Se vidimo. Po mojem tili majici danes me ne morete zgrešiti. Sem dal za vse tako malo bolj svetlo gor, glede na tale turoben vreme. Smo? Dobro. Da ne bomo čist neogreti, pa čist mrzli, ne, vse je zgodaj zjutraj, bomo naredili čist kratko ogrevanje. Začnemo samo z rotacijo rok, spomnim baza, da ne bom kaj podaril tukaj, pa greš 10-krat, wow, evo, sem že 10-krat naprej, kar onak aktivno. Zjutraj sem se zaputil s takim glasom. Dobro, tirata ena roka na drugo, eno stran pa drugo kontra. Mali ziva, zamenaš. Tako, gremo par predklonov. Zibaš, se dvigneš, ta je lučno malo heca. Ostaneš kar v končni drži, gremo odklone, tudi zazibaš. Drugo stran. Stegnaš čez. Pa še enkrat. Dobro. Ok. Vzamemo blazino, če imamo, lahko tudi smo kar direkt na tleh. Začnemo takole. Prva vaja, najprej vam jo pokažem, ker je bistveno lažje vajo pokazati, kot pa opisno razlagati. Upora na rokah, stegnem in gremo samo tole. Pasivno, aktivno, pasivno, aktivno. Samo iz ramenskega obroča, pri tem pa paziš to, da bom danes vse čas popravil na aktiven trup. Skratka, v vseh teh opornih položajih ne smemo videti tega. Ampak medenico, če si predstavljaš, mečkan stisneš na noter. Tako, pa kar naredimo 8 ponovitev. Let's go. Imamo. 1, 2. Tako. Še 2. Dobro, odlično. No, iz tega položaja se uležeš na trebuh, roke položiš na tla in položiš glavo na roke. In iz tukaj gremo odvijek ene noge, druge. Narediš 6-krat vsako nogo, počas in pa bok naj se vsako nogo, počas in pa bok naj se ti ne dvigne. Samo do kjer gre, mehna amplituda je. Kar gremo, skupaj. Tri. Še 6. Ni hiter. Dobro. No, iz tukaj spet nadaljujemo v upornem položaju, tukaj da smo. No, zdaj pa gremo, pazi, da si čvrst, imaš eno roko na drugo stran. Na drugo stran. Kaj je treba tukaj paziti, da medenica ne gre levo desno, da ostaneš čim bolj čvrst. No, pa kar probimo, da imamo vsako roko 5-krat. Ti daš, da smo malo spiti,
Govori mi samo, zelo želen. Pa če se vam pridružim, skratka, staneš čvrst, ena stran prenos teže, druga stran prenos teže. Smo naredili, no, staneš še v tem položaju, zdaj gremo pa čisto v klasično deščico. Sicer se uležeš, stisneš, držiš. No, tukaj tist, kar bi res rad videl od vas, da je aktiven položaj, da ni tega. Dobro, držiš, držiš, dajmo 15-20 sekund, še 10 imamo. Ni hitro 20 sekund, ali? Pri telovadbi včasih spoznaš, sekunde so dolge, leta so kratke. Dobro, iz tega se uležeš na hrbet, zelo enostavna vaja, činkovita. Čist se stegneš, zelo se napneš, samo dvigneš boke in držiš. Pa kar dajmo skupaj, gremo 20 sekund. Držiš. No, kaj tukaj dela, kaj čutne? Spodan del ledvenega dela, gluteus, zadnico in pa zadnjo stegno. Skratka, celo zadnjo mišično verigo. Imamo. Še malo. Še malo. Odlično. Pa bomo kar ostali na hrbtu. Z tukaj gremo. Pritisneš ledveni del tla, pokrčaš koleno in se s kontra roko močno upreš na koleno. Ker močno ga poriraš stran. Skratka, to gre tako. Pritisneš, pritisneš za 3 sekunde. Držiš, držiš, držiš. Zamenjaš nogo. Dajmo, delamo 3x vsaka noga. Pritisneš. Oh. Pazi, da pritisneš ledveni del tla, ki ne sme biti nukance v spodi. To. Še 2 imamo po mojemu štetju. Morate vedeti, da moje štetje je pogosto narobno. Se vedno zmotam za 1 ali 2 ponovitve. Ampak nad za to. Še enkrat. Desna moja. Zdaj ne morate že močno čutiti, kako se je trup aktiviral. Ok. Ostaneš še na hrbtu, pokrčaš noge. Čisto enostavna vaja. Gremo samo dvig bokov. Tukaj paziš, da imaš čvrst trup in pa da res dvigneš za zadnjo delovno stegno in pa zadnjico. Pa dajmo 8 jih narediti. Stisneš. To. Štiri. Osem. Ok, lahko se malo oddahnemo. Res bodite natančni pri izvedbi vaja. Ne? Tako, naslednja. Gremo še enkrat v položaj za deščico, pa bomo naredili z tega jojo speljanko. To je to. Držiš, kar pogledaš najprej. Držiš, potem pa se opreš na roko, dvigneš. Pa gremo 3x ena stran, 3x druga. Smo. Tiš dol. Opreš. Zdravo. Dol, preš, zdravo, dol, preš. Ste že zamenili roko? Tam, 3, 4. Aha, če je to pretežko, seveda, pardon, greste na kolena, ali pa je bistveno, razbremenimo roke. Smo naredili? To. Dobro, zdaj pa malo bolj zanimivo, da postane tole. Jaz bom blazino odmahnil, jaz pa navato vse delam brez blazine, ker me blazina samo mod, pa mi drsi. Tako, nadaljujemo za izpadnimi koraki. Gledajte, najprej, da se naštimamo, ne? Ukrpravamo nastavno. Osnovni položaj je približen pravi kot, pravi kot. In ker se dvignemo, je pri izpadnem koraku vedno 90% teže na prvi nogi. Skratka, bomo tako naredili. Smo. Pritisneš prvo nogo v tla. Hrbet je raven, ne? Ampak nagnen malo naprej, da je vso težišče v prvi nogi, skratka tega ni. Ne? Bolj, ko smo čvrsti, bolj bomo lahko prenesen vso silo v prvo nogo, dela zelo tudi zadnje stepa in pa gluteus. Pa jih naredimo 5, zdaj rezervno nogo. 3, 4, 4,
Ok. Zamenjamo, malo, dve nogi. Če ne veš, kam bi da roke, lahko jih daš v bok, lahko jih daš tudi za glavo. Super. Dobro. Naslednja vaja, eno, ki vsi poznate, so sklece, čisto enostavno. Za tiste, ki vam ne gre, greste na kolena. Ena stvar je mogoče, da skleca paste, da fiksirate ramo nazaj in da tam ostane, ne delate tega. In pa kot je približno takšen. Ne takšen, ampak rame so dol in res, da dela prstna muskulatura. Pa jih naredimo tudi 8. Ajmo. Šest, sedem, osem. Dobro. Obrnemo se okol, na hrbet. Gle, se obležaš, noge so na tle. In imamo eno izvedbo upogiba trupa. Roke, imamo tri pozicije. Stegneš, prekrižaš, po sebi. Seveda, ta je najtežji, ta je najlažji. In gremo, pritisneš medveni del v tla najprej, upogib. Stisneš, spustiš. Pritisneš, stisneš. Kar delamo, nekje 8 jih probaš narediti. Oh, jaz ga že čutam, še odprej. Še 2. Jaz sem se že orenk zadihal, tudi urosil, mislim, da tudi vi. Evo, pa koliko časa, še 8 minut nismo porabili za to. Kar ostane na tleh, pa gremo takole, bomo naredili približno pravi kot, eno nogo damo čez in visok dvig bokov. Ne? Enako kot smo prej naredili pri obrevanju, ampak da je to pa mečkan teži, da je večji stres na samo mišico. Za tiste, ki ne gre, date obe nogi in gremo. Skratka, bajte redno 6 na vsako. Lahko imate nogo tako čez, lahko nogo, kjer želite, to da vam ne smeta. Dobro, zamenjamo. Pa 5, pa 6. Ok, dajmo 30 sekund odmora, mogoče ga predvsem jaz rabim. Tale glas me je danes res na cedilu pustil. Jaz mislim, da naslednji teden bo že boljši. Tako, nadaljujemo z izpadnimi koraki, ki jih pa bomo večkrat modificirati, da bo malo bolj zanimivo. Skratka, zelo podoben, ampak zdaj bomo naredili, da bo ena noga stojena, zdaj eno gremo nazaj, greš naprej. Šibaš nazaj, naprej. Pa kar ponovimo 5-6 ponovitev vsaka noga. Tako. Ok, pa zamenjaš nogo. Še ena, cak, cak, je pa kar brez pauze, se postaviš pa narediš 6 globokih počepov, kar gremo hitri. Bom. 6. No, se smo pa kar dvignili puls. Par sekund, pa smo spet pa skleca, tako da se kar počas pripravite. Se pravim, če čutite v ledvenem delu nelagodje, pri sklecah kar gremo kar takoj na kolena. Ne? Še to vmes, kar počutite še, pa poglej, vmes, kar gremo pri sklecah na kolena, ne delajte tega, ampak pritisnite boke dol, vzamite boke samo, ne? Gremo s tino težo na roke. Dobro, pa kar gremo, štartamo sklece, 8 ponovitev. Smo? Dajmo. Tri, štiri, 5, 6, 7, 8, pa enega za počez. Bo treba pa manj narediti.
še enkrat, gremo spet trup. Tele, za trup si bom dal blazino. Tako, da me naredi, če eno vaja za trup. Meni zelo všečno, verjam pa, da še niste počeli. Pa si najprej sam pogledajte. Zdaj, ko smo osvojili ta položaj, kako pritisnemo ledveni del dol, gremo lahko iz tukaj naprej. Zdaj, ko smo osvojili ta položaj, kako pritisnemo ledveni del dol, gremo lahko iz tukaj naprej. Stegneš noge, špičke, približno 30 stopinj, ravno tako roke in se zibaš. To je kar napredna vaja, probaš narediti 10 ponovitev, se guncaš čez ledveni del. Pa vam dam malo časa, da tole probate sami. Možeš pa čutiti, da se čez ledveni del zazibaš, ali? Tako. Zelo močno delajo stabilizatorji trupa. Tako. Jaz močno čutim. Pejmo naprej. Imamo še en krog narediti. Gremo narediti dvig bokov še enkrat. Let's go. 6 vsako. 4. 5. 6. Dobre, gremo še te drugo. 3. 4. 5. Sploh ni pol nič plahka. 6. Ok. 30 sekund pauzo imate, pa imamo pa še en krogec. Za jutro smo kar dobri. Takole, no, pa gremo spet izpadne korake, pa tukaj imamo pa še malo drugače narediti. Skratka, gremo izmenično. Ena noga naprej, odrineš nazaj. Smo? Naprej, nazaj in kontra noga. Odrinaš nazaj. Pojmo, narediš 6 vsako nogo, bo čist dovolj. Jaz sem že pa 4. 5. Lahko tudi vsak sam zase šteje. 6. 8. Težo daš na prvo nogo, odrinaš zdaj. Paziš, da je čvrst trup. Še 2, cak. Ok, da bomo res dvignali puls, gremo kar takoj tokrat 10 počepov, globoki. Pazi niš, da imaš raven hrbet, kolena lahko potisneš kar naprej pa rahlo naven, da imaš dovolj prostora. Deset. Zdaj pa pred naslednjo, večkaj se zdihite, če ste se toliko zadihali pre jaz, rabite počitek. Tako. No, imate še počitek, jaz vam pa pokažem tole naslednjo vajo, ki mislim, da vas večina te vaje še ni nikoli delala. Vaja je za iztegovalko komolca, seveda močno ste dela trup zraven, postavljaš se v tale položaj in vse, kar je, stegneš komolce. Zgleda super simpel, pa jo kar probite, pa boste videli, da bi to simpel. Tako, za tiste, ki tole ne bo šlo, ne se sekirati, je res težka vaja, greste na kolena, ali pa lahko jo boste lahko naredili. Poskus pa, da narediš obe roki naenkrat. To je to. Gremo, kaj vsak dela zase, poskuste narediti nekaj 8 ponovitev. Tako, to smo naredili. Zdaj pa kar iz tega takoj naprej, ker bo težko, ker imamo roke že utrujene, gremo narediti 8 sklec. Ali pa pač kukar jih bo šel, a ne, vsak vsem. Šest, sedem, osem. Tudi meni jih je že bistveno težje. Dobro, še enkrat ustanemo. Gremo še enkrat izpadne korake, še enkrat počepe, pa smo trening naredili.
zdaj bomo pa spalne korake naredili še malo drugače. Gremo znova nazaj, priključimo, naslednja, nazaj, priključimo. Kar delaš šest vsaka, priključaš, priključaš. Super. Tukaj, če dobro narediš, čutiš, kako mora biti trup aktiviran, ker če ni, se zgodi. To je. Super. Smo še za šest počepal, kar takoj. Ja. Ena. Vsak ga večkrat zadržiš, pritisneš kolena ven. In pa samo tukaj še zaključimo z še enim zibanjem, da res naredimo cel trening, da bom imel celoto. Se uležaš, stegnaš in šibamo. Šest. Če to ne gre, ne, če za vse tiste, če vas to ne muči, gremo lahko samo tiste, ki smo imeli na začetku, pa tisneš noge v tla in do tla. Tudi, da se zadnja vaja je do nas. Bravo. Odlični ste bili. No, jaz sem se luštan spotil. Večkrat si obrišem. Hvala, da ste me zmatrali ponovno. Ta teden smo super oddelali, naslednjem tednu boste štarta s halom, potem pa spet smo mi skupaj četrtak in pa petak, vikend bo lep, bodte pa doma, vse en, ne vas ne vleče preveč, vam na okol zdržimo še malo, tokrat zmoremo doma, držite se tega, se vidimo naslednjem tednu, skratka, pa vse en pa lahko tudi čez vikend kaj pomigate, ostanemo v formi, srečno!